V tem času je prstan postal za društva pomemben, pravi vodja projekta Vilma Zupančič. Odkrivajo, da jim ne nudi le pomoči pri oddaji zaključnega računa in usposabljanja na raznih delavnicah. Pa tudi, da spoznavajo nekatere pomene, kaj to pomeni regionalni razvojni program, kaj to pomeni vključevanje v odločevalske procese. Recimo spoznali so, da lahko pridejo do nas, kadar potrebujejo pomoč pri kot sogovorniku naspram občine, kadar gre narobe kaj pri najemanju prostorov ali pa podobno. Nameravajo se dejavno vključiti v nastajanje regionalnega razvojnega programa za obdobje 2013 do 2020.